punco bova 48 ur jedla samo sladkarije, to je challenge, ki naj bo šokiral na dva načina. Prvi šok bo seveda na najno telo, saj sladkor je le sladkor, drugi šok pa bo na najno denarnico, saj sladkarije niso najbolj poceni. No, v tem videu boste videli, kaj se zgodi, če nekdo je 48 ur samo sladkarije. Za ogromno otrok so sladkarije nekaj najlepšega. Ampak kljub temu, starši ogromnokrat ne pustijo jesti sladkarij, kar je razumljivo. Ampak midva bova 2 dni sedaj živela sanje marsikaterega otroka, saj bova 48 ur jedla izključno sladkarije. Pravila so preprosta, zajtrk, kosilo, večerja, sladkarije. Si pripravljena? Sem, ful. Ej, jaz tudi se veselim, najboljši del vsega tega pa je nakupovanje. Ej, Nataša, danes ima najin video enega sponzorja. Res? Ja. Katerega? Ej, spletna trgovina, tilengrah.com/shop ali pa link bo spodaj. Ja, v bistvu je cool, ko si lahko sam sebi sponzor. Evo, Nataša, zdaj zbira vse sladkarije. Jep. Imaš vrhunsko izbiro. Torej, katero boš prvo izbrala? Te so ful dobre, niso? Te so najboljši. Jaz bom pa te izbral. Torej, zdaj izbirava... zdaj izbirava zajtrk, ne pozabi, zajtrk. Evo, vse imamo tukaj. Sladkari je dovolj oziroma še preveč. Ej, Nataša, toliko stvari je, da spoh ne veš, kaj bi izbral, a? Ej, tako včasih bi recimo vedela, kaj moram kupiti, tako pa lahko karkoli od sladkari kupim, pa spoh ne vem, kaj bi vzela. Recimo, evo, če vzameš to celo Coca-Cola, bonbon, potem dejansko si sit. Ne samo za zajtrk, za zajtrk usilo po večerju, imaš dovolj sladkari. Spoh ne vem, če lahko vse to poješ, ne? Ej, vredno ne. Vzameva Coca-Cola, vzameva kar druga. Coca-Cola. A. Evo, Nataša je zbrala vse stvari, kar potrebno. Predstavljaš, da bova vse to pojedla? O, ne mi govorit. Po 48 ur lahko jeva samo to. To bo pa res challenge. Sedaj sva prišla do avta in vrečka je tako težka, da sem jo komaj nesel. Sedaj ravno sva stehtala najne sladkarije in vse skupaj je 7,2 kg sladkarij. In sedaj je naslednje vprašanje, koliko ta 7,2 kg sploh stane? To pa je malce velika cifra. Kaj mislite? No, v glavnem, dala sva za te sladkarije 50 evrov. Ful. Evo, to so vse najne sladkarije, ki jih bova imela. Ampak nekaj morava jesti. Nekaj morava jesti za 48 ur. Mogoče sva dala malce več za sladkarije, ampak sva pri drugih hrani prišparala. Koliko mislite, da bova vse skupaj zapravila za sladkarije, napišite spodaj. Mi da pa morava zbrat. Opa. Au. Mi da pa morava zbrat. To je bila dobra ideja. Ni bila dobra ideja. Za zajtrk sva si izbrala Nataša, jaz pa tole in tole. Tako da je nič, dober tek. Enako. In se vidimo. Prvi obrok bo verjetno ful dober. Ja, to bo res uživancija. Tilen, kaj delaš? Hej, ravno se števam sladkarije, koliko jih mava, koliko jih bova pojedla. Oh. Ja, ej, moram ti povedati eno stvar. Sladkarije ti včasih pašajo, ampak ko pa delaš challenge, pa jih moraš obvezno jesti, pa ti lahko že presedajo pri prvem obroku. Tako da sploh ne vem, če bom lahko zdržal 48 ur. Sploh ne vem, če bom lahko zdržal 24 ur. Ampak bomo videli. Sedaj sva šla po najinem zajtrku na sprehod. Bil je naporen sprehod same sladkarije. Jep, ker sva čas utrujena ratala. Pa itak je ful lep sončen dan. Sva šla tudi na pošto po najin Amazon paketek. Ne vem točno, kaj je noter. No, važno, da sladkarije niso, ker tega mava že preko glave, bova doma odprla. Ej, da te razveselim, še za kosilo bodo, še za večerjo, pa še jutro za zajtr. Prišla sva z prehoda, tukaj je mava, sedaj na eno pošiljko, jaz pričakujem nekaj posebnega. Pričakujem vas sicer več stvari, ampak upam, da je... Zdaj ne veva, kaj je, ker nisem pogledala. Ja. Okej, ja že vem, kaj je. Kaj je? Ja že vem, kaj je. Kaj? Še se zavljam.
tri, štiri, štiri zdaj. Ok, naročila sva si najne nove Beats slušalke, rdeče barve, sliko pa bom dal na moj Insta story, ki ga lahko greste pogledati na Tilen črtica grah. Ali če želite še na Natašin Instagram, idite pogledati na Natasa črtica Horvat. Se vidimo pri kosilu. Dobrodošli pri najnem kosilu. Do sedaj že verjetno veste, da ima tale video sponzorja, ki ga moramo trikrat omeniti, zaradi katerega je vse to sploh možno, in to je tilengraf.com/shop ali pa link spodaj. Vse. Ej, Tilen. Kaj? Gledam, kaj bom jedla za kosilo. Ja. Kaj si to kupil? Aja, okej. Ko sva prišla tja, je bilo ogromno, ogromno sladkarij, ne? Ja, in potem so bile ene takšne bolj ekstravagantne ali pa vsaj nenavadne. In sem si rekel, prvo si bom kupil tole pico. Pica, kaj so to, bombončki? Bombončki s pice, ja, in baje je gluten free. Opa! Naslednje pa so te popelice. Vse, kar si si kdaj želel jest, bi danes lahko, ampak pol, ko si tam, nama nič ni bilo všeč. Ker si lahko vse kupiš, oziroma, ker si moraš vse kupiti, ker moraš imeti zaloge za 48 ur. Tako dobene sladkarije si nisem želela. Ja, no, dajva to pico probat. Vsakem košček pice. 3, 4 zdaj. Ej, meni je dobra. Pa čisto sladka. Pa gluten free, je. Jej. No, v glavnem, za mojo kosilo bo danes napoletanke. Za moje pa piškotke. Pa to je darilo srček za mojo Natašo. Hvala ljubezen. Pa še to bo za mojo kosilo in... Kot cela vrečka. Bomo videli, ampak dober tek. Ko si cel dan na sladkorju, po eni strani dobiš ful energije. Ampak ful hitro pade dol, ne? Ful hitro pade dol in potem vedno več rabiš sladkorja oziroma sladkari. Tudi nimaš neke kvalitetne hrane čez dan in tudi, tako bi rekel, nisi sit čez dan. Jaz ko si tako malo vlačen, ne? Sedaj pa se morava z Tajo malce razgibati. Je pri Tajko, gremo. Prišla sva na najno večerjo v McDonald's. Šla sva v McDonald'sa, ker ima McDonald's vrhunski sladoled. In sladoled se šteje kot sladkarija. In zato sva šla po najno večerjo. In vmes pa sva še šla po nov kontroler za PlayStation, da bova lahko igrala Fortnite. Če pa že govorimo o Fortniteu, pa sva na najin channel Tilengra Gaming dala nov video. Bo link spodaj, si ga lahko greš pogledat. Evo, dobila sva najino večerjo, najin sladoled. Prišla sva domov z najin... Sej ne bo sam to. Ne bo sam to, imava še vse tole. V tej večerji se bo najin prvi dan challenge zaključil, torej prvih 24 ur bova že opravila. In naj malce poveva najine občutki, kaj v bistvu sedaj čutiva in kaj nama gre po glavi. Kako se ti počutiš? Jaz nikoli nisem bil največji oboževalec sladkarij. In jaz se hitro, če pojem preveč sladkega, mi ravno ne paše. In to je isto. Po drugi strani pa pogrešaš neko kvalitetno hrano, ker tista prav kvalitetna hrana ti da prav tisto energijo. Sladkarije ti lahko dajo hitri tisti hype, ampak potem ti pade dol ta hype. Kako se ti počutiš? Ej, kako si rekel, načeloma mi da ful energije, ampak za zelo kratek čas pa povratam ful utrujena. Tako da pa tudi... Ko prideš v trgovino, si... Če ful želiš določene sladkarije, bi vse kupil... Ampak si takrat te ne kupiš, ker mogoče sladkarije niso najbolj... Zdrave? Ja. Pol pa, ko jih imaš pa doma, vse, ki bi si jih kdaj lahko želel. Čeprav, ej, sladoleda, se ful veselim. Jaz se tudi veselim zelo sladoleda, torej to pojeva in se bomo mi slišali jutri. Dobro jutro, kako pravijo, rana ura, zlata ura. In danes je drugi dan, torej druga polovica najnega 48-urnega challenge-a. In danes sva se odločila, da bova imela malce drugačen zajtrk, ampak kljub temu sladek. Ok, danes je zajtrk malce drugačen, Nataša je priporočila, da bi jedla krofe. In ja. Po navadi krofov ne jem, niti zjutraj, niti zvečer, ampak tole challenge.
Bo dober, pa zdaj še je pust, ok, zdaj za pust malo... Ja, snemamo, ko je pust. Ja, tako da, ok, za pust pa jem krofe, tako bom rekel. In glej, koliko jih je? 10 jih je, jo. Zdaj je jutro in jaz sem ful lačen že. Jaz tudi, jaz se želiš sladkor? Si, ja, po eni strani si želim sladkor, po eni strani ne. Ogromno krofov. Ogromno krofov, 10 krofov, ne veva, če jih bova lahko sama pojedla. Trudila se bova. Ampak če ne bova, bova že kakšnim družinskim članom odstopila, ki imajo radi krofe. To itak, ampak to ni celoten zajtrk. Najnih 7 kil sladkarij. Je tukaj, tako da, Nataša, ti boš si zbrala še, kaj boš imela za... Aha, tole boš imela, potem bom pa jaz imel še tole zraven krofov. Jep. Tilem, povej, si že želiš sladko? Ej, si želim sladko, ja. Vidiš, pol je res, kar sem brala, da dejansko, če ješ sladkor, si ga pol ful bolj želiš, ker se pač na nek način navadiš nanga. Ja? Ja, tako da zdaj, ko bova končala s tem challenge-om, bova rabila... Malce, da se odvadiva. Neki časa, da se odvadiva, ker telo ga dejansko potrebuje na neki točki. Aha, ok, si ga želi, torej. Si ga želi, ja. Ja, no, dobro vedeti, dobro vedeti. Je nič, dober tek, Nataša, in se vidimo pri... Kosilo. Dobrodošli pri najinem kosilu. Zdaj imamo sponzorja za ta video. Spletna stran tilengraf.com/shop ali pa link bo spodaj. Morava večkrat povedati, saj veste, kako so sponzorje. No, šalo na stran, kaj bova danes jedla za kosilo? Zdaj lahko zbirava med vsem tem. Kaj boš ti? Ne vem, kaj bom jaz. Ok, tole bom, tole bom. To je... Kinder jajček, pa neke stvari. Neke za party pack. Torej, to bom sedaj odprl na vlogu. Pa potem bom še tole imel. Evo, to sta dva takšna darina, ali boš to ti? Ne. Jaz pa bom Milky Way. Velja. Ok, te pa gremo... odpreti, da vidimo, kaj bom dejansko imel za kosilo danes. In sedaj pogledamo, kaj je v bistvu noter. Jaz mislim, da kinder jajček. Je kinder jajček, ni. Nažalost ni. In potem še vse tole. Tako da to je neko presenečenje. Različne čokoladice. Različne čokoladice, tako da te vidimo pri večerji. 48 urni challenge z sladkarijami se zaključuje. Hvala Bogu. Ja, končno. Nimava prave hrane cel dan in to pomeni vsaj zame, da sem zmantran. Tako brez energije se počutim. Hrana mi manjka, prava hrana mi manjka, tako bom rekel. Meni tudi, sadje in zelenjava. No, po tem challenge bova lahko šla na kvalitetno hrano in jutri zjutraj bova imela že prvi zajtrk. Ko mi čakam? Samo še prespat morava. Samo še prespat morava. Evo, vse skupaj smo zapravili za te sladkarije nekje 100 evrov. Kaj boš ti imela za večerjo? Jaz bom imel sneaker stokrat, pa ti? Jaz, a tukaj je različnih stvari, da sploh ne vem. Jaz pa, ok, jaz pa Twix. Ti pa Twix, ok. Zadnja stvar, da še zadnjič omenimo sponzora najinega videa, spletna stran tilengraf.com/shop ali pa link bo spodaj. Dobar tek, Nataša. Enako, prav ne veselim s čokoladicem. Po 48 ur samega sladkorja, tudi sladkor ni nekaj fascinantnega več. Hvala, ker ste nas spremljali. Čeprav sem se premislila, raj bom krof. A boš raj krof, ok. Hvala, ker ste nas spremljali in se vidimo naslednjič. Čau.